Nocoj, kaj dogaja pa z menoj simpatična primorka, pevka, flavtistka in mati Lea Sirk, dobrodošla. Hvala za napoved. Prosim, dej mi povej, kako je bila zdaj ta pot iz rdeče, oziroma iz oranžne v rdečo regijo. No, je bilo kaj problemov, gre to vse gladko? Ma kaj gladko, nič ne gre gladko. Pač jaz imam občutek, da imam zadnji čas že resnične težave same s sabo. Res? Ja. Zaradi tih ukrepov ali kaj? Pa ja, zaradi ukrepov, pa je tako vsak dan nekaj drugo. Ja, kaj se ti pa dogaja? Ja, v moji glavi se dogaja, ne, je meni. V bistvu v moji glavi se dogaja že nekaj let precej zmešnjave, ampak... Pustimo to, pustimo glavo, ne. Ma ne, smo... ja. Pač kaj, lej, vse vemo, kako je biti sam s sabo, najtežje, ne. Najprej se ti zdi fajn, ker se malo spočiješ, pol pa se začne že film in vse dogaja to sporedno v glavi, kot v resničnem življenju. Jaz ti oddajo falila, to ni Zvezdana Mlakar, veš, če to misliš. A ne? To je oddaja, kaj dogaja. Pa te ti točno, to ti jaz temi govorim, zdaj, kaj dogaja. Ej, karantena, bila si v karanteni zdaj, ne, hoteli smo te že povabiti prejšnji teden, da nisi mogla. Zdaj, kako ti kot umetnica v karanteni, a si lahko več ustvarjala, ker si imela ful časa, ali v bistvu bilo težje se umetniško udejstvovati? Pa v bistvu tako, glede na to, da imam dve hčerki, ne, je to zelo zahteven projekt tudi ustvarjati, ne, že v normalnem življenju. Kaj šele, da si v karanteni, ne, ko je tak, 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 mama, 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 ne. Iz vseh strani. Tako, iz vseh strani, tako da sem v bistvu čakala, ja, to uro, da zaspita, da potem pišem, besedila, vse, kar se v poglavi roji. Pripravljaš nov akustični album. Ja, kaj pa naj drugega, se zdaj ne moram premakniti od doma, mora biti akustičen. Prej sem vsaj už delala v studiju in delala elektroniko in ustvarjala in dobivala navdihe vsakič, ko sem bila tam. Zdaj sem pač v istem prostoru, kot tudi kuham in edino, kar imam pri sebi, je klavir in kitara. In potem se stavljam nekako v tej smeri album in kakor kaže, bo prišlo to zelo hitro do konca. Super, ker si omenila studio, ne? Pogledal sem spot na YouTube-u, ne, v krogu, je naslov komada, in sem videl, tam poješ, pol igraš kitaro, ne, potem reglerje premikaš v studiju vse, mislim, a to res obvladaš ali to samo malo glumiš, se res spoznaš na vse to? Mislim, učili so me dobro glumiti, pa nekaj sem usvojila od tega, ne, ampak ne, načeloma se znam malo spopadati tudi s tem, no. Ampak zakaj, kaj? Pa če ni keša za muzičarje. Aha. Ja, gledaj. Kako igraš kitaro? Ja, pa ne, vse. Pa tonskega tehnika? Perem, likam, tehnika. Ne, tudi to sem zgubila, tonskega tehnika. Tudi to sem sama zdaj. Je bela cesta. Ne, pa se v tem je velik čar, ne? Ker v bistvu z mano težko delajo ljudje. Ker ponavadi to, kar jaz si zastavim v glavi in zarišem, to tako mora biti, ne? Ampak, ker sem tipična ženska, ne znam... Mal si kontrol freak, no, priznaj. Ja, tudi s tem se borim, ampak sem ogromno napredovala tudi na tem področju, da se vsaj poskušam izraziti tako, da me kdo drug še lahko razume. Ampak imaš pa malo, se mi zdi, v javnosti ta veliko sloves bad girl, ne? Ne znaš držati jezika za zubmi, direktno si, kar je meni všeč sicer, no, ampak a ti je to pomagalo v tvoji karjeri ali ti ne pomagalo? Ti me res dolgo poznaš. Ja. Veš, kako sem jaz nežna duša v resnici. Veš, ne? Prijazna, sramežljiva, devica po horoskopu. Ampak kaj se pa zgodi? Ja, brend, ne? Enkrat sem zafrkljena, pobarvala v roza lase, zabrila na strani in potem je to začelo laufati. Zdaj pa ti izlezi iz tega ven, če si frajer. Veš, da buta z vseh strani. Ma ne, ker tudi, viš, kaj se mi zdi, pač direktno si rečeš to, kar misliš, včas tudi malo poveš, tako da res... Da res si razumejo. Si razumej, ampak pazi. En dončič, recimo, fali koš in zakovne, ne razumeš. In vsi rečejo, aj, vela, Dončič, caj bo, kar naprej, kar naprej. No, vidiš. Ko pa pevc to naredi, pa vsi rečejo, kva pa ta govori, kva si pa ta misel, kako si drzne. Ja, ja, jaz se strinjam s tabo, jaz sem kar obupana nad tem v svojem življenju, ne. Res, priznam. Ja, pa ne, dej, greva, ja. Ja, mislim, ni treba biti obupana. No, bliže se. Pazi, še z karantene sem, zdaj, da res sem obupana. Dej, tako zavila v eno tako črnino, da lahko sam še rečem, bliže se 1. november. To pa sploh mi je pisano na kožo. Kot otrok si ba je hodila na pogrebe. Kva je bilo to? Ja, lej, če gled z druge strani, ne, to je čas, ko so ljudje popolnoma tiho, ko se dogaja en poseben obred,
No, vi ste živeli kaj zraven pokopališča? Ja, pač, hodila... tako je. Z družino, oziroma, ko sem bila otrok, sem živela v enem bivšem samostanu, v Bertokih pri Kopru in ob tem samostanu je seveda pokopališče. In ko sem jaz bila dovolj stara, da sem poštekala, da tisti voz, ki ga pripravljajo pod hišo, pomeni pogreb, oziroma zame je to pomenilo dogodek, ne? Se mi je zelo fajn, da se jaz lepo zrihtam in se temu dogodku pač pridružim. Čak, ampak ti si kaj šla na pogreb, bila tam v prvi vrsti z vsemi, ki so želali? Ja, mislim, meni se je to zdelo čisto normalno, dokler me ljudje niso malo pozarali, da to ipak malo... Ne? Ampak mislim, da je bila največja težava ta, da je bilo moj mamo najbolj sram. Aha. Oziroma, zakričala sem mi, da je pogreb, ona me je zrihtala v belo roza oblekico in ne vem, kaj mi je bilo, da sem mogla stati ravno pri svojicih spredo in gledati v to krsto, ampak tam so bili lovski pevci, pa trubentač včasih. Vedno in tep je bil nebržur. Ja, muzičari sem bil všeč. Leja, še čim več žura ti želim, čim več dobrega ustvarjanja. Zdaj, pa, pred leti si mi zrihtala en špil, šla sva v London, ne? Imela sva en koncert. Zdaj se pa čutim dolženga, da te pa danes povabim na malo teraso, da tudi jaz tebi zrihtam en špil. Upam, da bo tokrat bolj uspešno. Ajde!